izid ni nepričakovan. V bistvu je posledica ne današnjega glasovanja, ampak vrste dejanj oziroma neupoštevanja vrste predlogov, sugestij, kritik, analiz, ki so bile narejene in tudi ne samo, ampak tudi z naše strani posredovane predsedniku vlade in tudi koaliciji v letošnjem letu. Jaz sem pred časom razburil javnost za izjavo, politično javnost, da ta vlada ne bo pripeljala Slovenije iz krize in da tudi prihodna vlada tega ne bo mogla storiti. Danes se nihče več ne zmrduje na to izjavo, na to vsebino, vse vedo, da je kriza resna. In z današnjim korakom mislim, da se povečuje zavedanje tega, te odločitve, kako resna je situacija. Ne politična, ampak siceršna. Tisto, kar Slovenija potrebuje, seveda sama po sebi niso volitve. Volitve ne bodo rešile problemov, ki jih Slovenija ima. Vendar morajo to ljudje in vsi skupaj politika čim prej spoznati. Zato je prav, da se te volitve čim prej zgodijo. Slovenija potrebuje premik, ampak ne premik na oblasti in premik oblasti, a premik v glavah. Premik v glavah politikov, pa tudi premik v glavah ljudi, vseh po vrsti. In to je tisto, kar mislim, da bo, ali upam, da bo prišlo na dnevni red v času, ki je pred nami, v tednih, mesecih in letih, ki so pred nami, ki bodo zelo težki in v katerih, za katere je očitno, da Borut Pahor ob vseh dobrih namenih, ob vsem trudu, ki ga je vložil v upravljanje svojega dela, sam, kot sem danes povdaril, sem mu bil pri tem velika oporo, ko mu niso stali ob strani njegovi najtesnejši zavezniki, pa vendarle, ta zaupnica je bila zaupnica o tem, ali zmore te probleme učinkovito reševati v mesecih in letih, ki so pred nami. In naš odgovor je bil, da ne, zato je prav, da smo se mu zahvalili za dosedanji trud in prav je, da slovenska politika in tudi javnost probleme začne razumevati v vsej dimenziji zapletenosti, bolečini za vsakega izmed nas in da bo na dnevnem redu vendarle prišlo tudi kaj drugega kot to rivalstvo strank in to prerivanje, čeprav predvolilni čas seveda nam s tem ne bo prizanašal. Kolikšna je možnost, da parlament imenuje novega mandatarja? Jaz mislim, da je ta možnost minimalna. Vse špekulacije v teh dneh so bila posledica na neki strani predvsem priznanja opozicije SDS-a, da je naš predlog iz meseca aprila po temeljite rekonstrukciji vlade, po omiku predsednikov koalicijskih strank iz vlade, da je bil rešitev, ki so se zelo bali, ki bi spremenila, naredila spremembo na političnem prizorišču v Sloveniji, omogočili, da bi politična opcija, ki je v bistveno večji meri kot alternativa varuh človekovih pravic in varuh povečevanja enakosti med ljudmi, da bi uspešnejše šla na prihodne volitve. Na drugi strani pa tudi dosedanjih koalicijskih strank, ki so ugotovile pravzaprav, da je bil ta predlog takrat na mestu, da bi jim bil koristil, ampak so zamudile trenutek, ko je bilo smiselno uresničiti. Zdaj smo pred volitvami, te se bodo zgodile po mojem pričanju sorazmerno kmalu in prav je tako. Hvala.